Največji zagon gradnje javnih stanovanj po osamosvojitvi. Toda ne 20 000, kot so obljubljali pred volitvami, temveč 2000 stanovanjskih enot do konca desetletja. Tako je danes po koalicijskem vrhu napovedal premier Golob. Vlada pa, da bo dostopnost pospešila tudi z zakonom o financiranju gradnje javnih najemnih stanovanj ter novelo stanovanjskega zakona. A še predtem, Mark, kakšna je trenutna realnost na slovenskem nepremičninskem trgu? Ja, prav nič rožnata, kot zagotovo ve vsak, ki ta hip išče prvo stanovanje. Takole pa pravi statistika, medtem ko so se stanovanja v Evropski uniji v zadnjem letu in pol v povprečju podražila za slabe 4%, je bila ta podražitev pri nas skoraj 8%, še veliko višja je bila denimo na Hrvaškem, zelo nizka, skoraj da nična pa v Avstriji in v Italiji, medtem približno 4%. So se pa stanovanja ponekod celo pocenila. Cene so v povprečju denimo padle na Finskem, v Luksemburgu ter v Franciji. No, povprečna cena za kvadratni meter rabljenega stanovanja pa se je v Ljubljani in Kopru že povsem približala cenam, ki so jih sicer navajeni precej bogatejši Dunajčani. Tako so izračunali pri Večeru, no precej ceneje pa je že takoj čez mejo denimo v Trstu in Stari Gorici, kjer sta bila danes tudi naša dopisnika Mateja Polčak-Čuk in Jaka Vran. Cene stanovanj na obali se še kar ne umirjajo, nasprotno dosegajo nove višave. Kvadratni meter v bistvu nekega povprečnega, recimo dvosobnega stanovanja, je približno okoli 4200 do 4500 evrov na kvadratni meter. Podobno ne bo letijo tudi najemnine, za 60 kvadratnih metrov veliko stanovanje od 700 do 900 evrov na mesec. In razlog? Lahko rečemo, da je predvsem pomanjkanje. Interesa je veliko, ponudbe zelo malo. Povsem drugačna pa je slika le nekaj kilometrov stran v Trstu. Stanovanje ne v strogem centru Trsta, je veliko 82 kvadratov, je 180 000 evrov stanovanje plus 40 000 evrov parkirno mesto v garaži. Občutno nižje cene, nižje so tudi najemnine. Bi rekla, okoli 2200 evrov na kvadrat je ena dobra povprečna cena. Čeprav so glede na naše razmere cene v Trstu zares dostopne, Tržačani na vse skupaj gledajo drugače. Io sto in affitto, ma avevo cercato casa per conto mio, però costa veramente tanto. Centro sono abbastanza care, credo che siamo sui 3000 metro quadro. Nepremičninski trg je v Trstu zelo živahen, predvsem po zaslugi tujcev, med kupci pa je veliko tudi Slovencev. Trenutno se prodaja karkoli, majhno stanovanje, veliko stanovanje, za prenovo, že prenovljeno. Številni Slovenci so se v zadnjih letih zato priselili v Trst in okolico mesta, veliko pa je tudi takih, ki so stanovanje kupili za naložbo. Če smo Slovenci v Goriško ulico Reštelj včasih hodili predvsem po kabelke in kavo, pa se danes številni Slovenci odločijo, da tukaj najdejo svoj dom. Nepremičnine v Italiji so namreč bistveno cenejše kot pri nas, kljub temu, da so tudi tukaj cene v zadnjih letih nekoliko narasle. Se dobi veliko lepo stanovanje, v glavnem imajo 80 kvadratna, visoka, tam 3 metra, cena je pa po 1000 evrov ali pa manj. Z možem sta se za nakup v Gorici odločila ravno zaradi nižje cene. Za 80 kvadratnih metrov veliko stanovanje potrebno obnove sta odštela 55 000, torej manj kot 687 evrov na kvadratni meter in večino delo pravila sama. Nekaj 100 metrov stran živi Boštjan Božič. Ko ste recimo gledali za stanovanje, kaj bi dobili za primerljiv denar v Sloveniji? Mislim, da v Sloveniji niti ne garaže, po mojemu. Mislim, v Novi Gorici so cene neizmerno, visoke. Slabih 52 000 sta pred letom ženo odštela za 55 kvadratnih metrov veliko stanovanje v starejši zgradbi, torej 941 evrov na kvadratni meter. Takšne so tudi sicer povprečne cene v Gorici, medtem ko v Novi Gorici dosežejo 2000 do 2500 na kvadratni meter. Edina slabost čez mejo so nekateri višji stroški. Stroški elektrike in plina so višji kot v Sloveniji. Lahko pride tudi 200 evrov na mesec, oziroma preko 2400 na leto zaplačati to dohodnino. Gre za dohodnino na pokojnino rezidenta. V goriški občini Slovenci kupijo 100 stanovanj letno oziroma vsako peto, ki se prodaja. Kljub temu, da so starejše in v slabšem stanju, se nakup zagotovo finančno izplača.
Bo pa vlada, Mark, dostopnost do stanovanj urejala z novim paketom stanovanjske zakonodaje. Ja, tako je. Zakonom o financiranju, ki za gradnjo namenja 100 milijonov evrov na leto, pridobili pa smo tudi predlog novele stanovanjskega zakona, ki vzpostavlja povsem nov sistem razdelitve najemnih stanovanj, in sicer na 3 dele: tržno najemno stanovanje, ki omogoča povsem prosto določanje najemnine, pa zasebno netržno najemno stanovanje, gre za stanovanje v lasti zasebnih neprofitnih stanovanjskih organizacij in zadrug, tudi njihove okvirje naj bi določili v noveli zakona, ter javno najemno stanovanje s kar 6 oblikami najema. Splošni, do sedaj znan kot neprofitni najem, pa namenski najem za zagotavljanje socialnega ali zdravstvenega varstva, službeni najem za funkcionarje in javne uslužbence, izredni najem za začasno reševanje izrednih stanovanjskih okoliščin, prosti najem pod pogoji, ki jih določa zakon za tržno najemnino, ter najem oskrbovanega stanovanja za upokojence. Neprofitna najemnina naj bi bila predvidena le za splošni namenski izredni najem in najem oskrbovanega stanovanja. Spremenili pa naj bi se tudi nekateri pogoji najema. Ti za nekatere ranljive skupine po novem naj ne bi vključevali možnosti pridobitve dodatnih točk. Vendar pa naj bi novela zakona stanovanjskim skladom in občinam omogočila, da razpisne pogoje prilagodi tako, da bodo stanovanja res prišlo čim več mladih. Kar je seveda nujno, Mark, hvala lepa. Hvala. Podjetje Fonfarma, ki je ostalo